vsakemu mlademu arhitektu, če lahko rečem, prosim na gradbišče. Tam se Batače gor. šajtrgo v roke, pa dela za 1 leto. Resno mislim. Podoba Slovenskih goric se je v zadnjih letih precej spremenila. Lahko rečemo, da hiše rastejo kot gobe po dežju, a ob tem se nam upravičeno poraja vprašanje, ne? Kakšna je kakovost bivanja v vseh teh novih gradnjah? Mnogi medtem se tudi odločijo za obnovo starejših hiš. Zakaj, kako in na kaj biti pozoren, pa je ključno, če želimo ustvariti udobno in kakovostno bivalno okolje. V veliko veselje mi je, da lahko danes v našem Outarcastu gostimo obetavnega arhitekta mlajše generacije, ki se vse bolj drzno loteva tudi kompleksnejših arhitekturnih podvigov. Anovčan Matjaž Rožec je arhitekt, ki se je v diplomskem delu lotil obnove Majnlovega dvorca v občini Apače, v svojem studiu arhitektika pa je z drznostjo in občutkom za prostor prenovil tudi poslovne prostore, v katerih snemamo današnji podcast. Matjaž, lep pozdrav. Nekoč si bil Anovčan, zdaj si Lenarčan. Povej mi mogoče ta spremembe bivalnega okolja nekoč, danes, kako si odraščal v tistih malo verjetno bivalni pogoji, nekoč so bili drugačni, kot so danes. Kaj je bil razlog potem tudi, da si se odločil za delo arhitekta? Nina, zdravo. Zdaj si mi kar nekaj vprašanj, kar zapakirala skupaj. Absolutno je razlika Anovčan, Lenarčan. Tudi prej nisem bil tehnično na Svetjani, tudi zdaj nisem tehnično v Lenartu. Sem pa bolj povezan z Lenartom, vseeno. Sem vsak dan prisoten tukaj. Tudi v lokalnem območju delamo ogromno projektov. In mi je zelo všeč, da lahko pač v lokalnem okolju sodelujemo pri kreaciji novih domov. Kdaj sem se odločil za arhitekturo, ni bilo neke zavedne odločitve. Nisem rekel, to bom pa delal. Všeč mi je bila, ker je bila zelo široka branža. Vedel sem, da bom rabil ogromno let, da jo bom osvojil. Zdaj vem, da jo ne bom osvojil. Zato mi je še toliko bolj všeč, to pomeni, da mi ne bo dolg čas nikoli. Ne. Da bo vsak projekt bo nekaj novega, nekaj kompleksnega. Nekaj spet zahtevnega, da se nekaj novega naučimo. Tako da vsaki projekt je neka nova izkušnja. Pa reči mi, če bi se mogel še enkrat odločiti za izbiro študija, bi se ponovno isto odločil ali... Ne vem, če bi šel sploh na faks. Drzno, okej. Vem. Zakaj? Tudi pred diplomo sem načeloma isto znal, kot znam zdaj. Spet faks mi je predstavil samo branžo. Sam ne dam dosti na neko stopnjo izobrazbe. Mislim, da najbolj važno je, kaj nosiš v glavi, pa kaj s tem delaš, kot pa tisti papir na steni. Ne bi menjal branže, bi pa verjetno se malo drugače lotil faksa, ali malo bolj efektivno. Bom rekel, da ne bi spet z srcem delal predmetov, ki so mi blizu, pa one prelagal na stran, bi malo bolj efektivno šel skozi, da bi čim prej lahko pač šel dalje na neko poslovno pot. Ja. Zanimivo mi je, ko si tudi omenil. Torej, lahko rečemo, da je poklic arhitekta na nek način poklic, ki je zelo dinamičen, pa vedno nekaj novega odkrivaš. Je to tisto, kar te vedno znova navdušuje, pa verjameš, da te bo tudi v prihodnje? Absolutno je. To je edina točka, ki, bom rekel, lahko računa, da bo vedno ostalo enako. Noben projekt ne bo enostaven, to vem že v štartu, pa noben ne bo enak, to tudi že vem v štartu. Nobena parcela ni enaka, noben investitor ni enak. Zato tudi noben projekt ne more enako potekati. Novi izzivi so ravno fajn za kravžljanje možganov, če lahko rečem tako. Zato mi je ravno všeč biti prisoten pri ustvarjanju nekih unikatnih projektov, ker res se moraš potruditi, moraš te razumeti, študirati o idejah. Ja, ne vem. Koliko vem, nisi najbolj zagovornik nekih tipskih gradenj? Ne, tipski projekt ni za posameznika, je za človeka. Tipski projekti so za hipotetičnega človeka, ki tehnično ne obstaja. Gre za kljukanje vrstic, imamo toliko kvadratov, toliko sob, toliko cop, to je to. In to je načeloma za nek nakup hiše dovolj, dom pa ni.
kljukice. Ne. Dom je nekaj čustvenega, nekaj osebnega. Noben od nas ni enak, nima istih potreb, pa želj ne more imeti istega doma. Ne. Zato zelo težko enačimo neki tipski projekt hiše in doma. Ja, se kar strinjam. No. Kaj bi pa rekla, naprimer, zdaj na naših družbenih omrežjih smo postavili tudi vprašanje, če bi najeli arhitekta oziroma bolje tisto, ne, zakaj bi si nekdo vzel arhitekta, kaj mu lahko doprinese, kaj je njegova naloga, kaj bi mu olajšal, kaj dejansko arhitekt počne? Zelo odvisno od projekta do projekta. Jaz bi rekel, da dober arhitekt prepreči nepotrebno zapravljanje denarja, to pomeni delanje napak. Če mi zadeve ne premislimo pravočasno, se lotimo, ko jo končamo, vidimo, da mogoče ne funkcionira, moramo spet ponovno vložiti nek čas, nek denar, da jo popravimo ali pa spravimo na stopnjo, kot jo želimo. Temu se vse lahko izognemo, če pravočasno pač nekdo vloži neki čas, neko energijo v nek naš problem, pa lahko se že pravi čas razmišlja o rešitvah, o problemih, ki nastanejo, lahko se predvidi, koliko bo to stalo. Ja, jaz bi rekel, da izognemo se nepotrebnim napakam, res lahko prilagodimo to, kaj mi želimo, oziroma lahko najdemo rešitve za naše problematike, pravi čas, kot pa nekako, da jih postopoma sproti rešujemo. Mislim, da končni rezultat je boljši, ko nekdo razume vse probleme, ki so prisotni in jih pač zapakira v neko smiselno zadevo. Pa imaš občutek, da se potem danes ljudje vedno več obračajo na arhitekte, ali bom rekla tako, več kot je bilo to nekoč? Definitivno. Kaj meniš? Definitivno. Sam vem, moj ata je šel po načrt, šel 2 do 5, vzel enega, prinesel domov, pa tako bomo zidali, ne. Ja, tako se je delalo. Ja, se je pol razmišljalo, ne, zdaj vidimo, da marsikaj ni vredo, ne. Naprimer, še vedno po dnevi moramo luč prižgati v kakem prostoru, te vemo, da ni bila hiša primerno dostavljena, ne. Zdaj je pa največji problem same gradnje je strošek. Zdaj so napake zelo drage. Prej je bil tempo življenja drugačen, smo lahko delali počasi, tudi se je delalo bolj počasi. Manj stvari je bilo na izbiro, tudi prej si imel eno vrsto opeke, pa si pač to šel zidati, pa si bil srečen, da si jo sploh dobil, ne. Zdaj imaš milijon vrst vsega, ne. In se odločiti je ful težko. Kateri način gradnje bi sploh izbral, tem, kaj bi bil izolativni material, kaj je zaključni sloj. Toliko je opcij, da se dejansko zelo težko odločiti za eno. In biti s to odločitvijo pomirjen. To je največji problem. Mi smo zato tudi, da pač probamo predstaviti pluse, minuse vsake, da pač znate vi kot investitor povedati, veš kaj, to bom vzel za to, pa za to, pa za to. Jaz bi rekel, da glavni point arhitekta je, da pojasni, ne kaj je kaj, ampak zakaj je kaj. Da ti razumeš, da porečeš, veš kaj, jaz bom pa zbrala to, ker mi je izmed vseh opcij, ki so, mi ta največ kljukic naredi. Mi je najbolj smiselno. Veš, kaj se mi zdi? Poslušala sem en podcast z arhitekti, so ravno pogovarjali se na to temo, pa mi je bilo zanimivo, ne. Mislim, da sta bila arhitekta Grande. Se nima veze. V bistvu on je delal Slovenec, ki je z ženo sta živela na Dunaju in je bil tam arhitekt. In je rekel, veš, naprimer, kar je zanimiva, zdaj pa živite v Sloveniji, zanimiva je ta primerjava delo arhitekta na Dunaju, ne, pa zdaj v Sloveniji. Ne. Na Dunaju je rekel, jaz, ko sem prišel, ne vem, na projekt, na objekt, ne, in če je bilo karkoli, da smo mogli reševati, ali kaj, jaz sem prišel, sem povedal tak, in to je bilo, jaz sem bil mata tam, ne. Sloveniji pa je, zadeve niso take. Ne. Kaj se je zgodilo, zakaj? Kaj misliš? Kakšne imaš ti izkušnje? Bom rekel, za mlajšo generacijo ni nekih težav, se razume, da je potrebno ogromno nekega znanja. Za starejšo generacijo so tudi drugače bili vzgojeni. Arhitekt predstavlja nekaj nepotrebnega, neka komplikacija, nepotrebno zapravljanje denarja, arhitekt ima drage ideje. To je vse neki pač podvorje z meč, ja pa ne.
Ja, v Sloveniji arhitekt nima take funkcije, kot ima v tujini, ker družba ni enaka, kot je pač drugod. Vem, da v Nemčiji ob nakupu stanovanja je normalno, da boš najel notranjega oblikovalca, da ti on to opremi. Je to normalno na taki stopnji, kot pri nam overitev pogodbe pri notarju. Ne, torej, je logično, ok, to je del procesa, vem, da moram ti še v budžet dati, ne vem, za nekoga, ko mi bo svetoval in mi bo to opremo. Drugi način življenja preteklosti, tako da jaz mislim, da še vedno se premikamo iz tega samograditeljstva izven tega, tako da bom rekel, s časoma večji poudarek na tem. Spet, vedno večji poudarek pa bo, ker je gradbeništvo bistveno dražje, zato je smiselno zadeve premisliti. Ne. V bistvu je mogoče tista investicija na začetku malenkost mogoče dražja, ampak s časoma pa, ko potegneš, pa je... Jaz tako rečem. Strošek projekta je smiselno zapakirati v strošek gradnje. Ne. Če v štartu projekt stane, ne vem, 1000-2000 evrov več, ne, in na koncu celotna gradnja, ne vem, 402 000 namesto 400 000. 102 000 pa pomeni, ali bo dobro, ali pa ne bo dobro. Če je idejna zasnova bila premišljena, če jo razumete in zaradi tega niste naredili napak. Vkolikor pa 2000 zapravimo, ne vem, kasneje, ne moramo jih zapraviti na taki način, da bi projekt spravili na tako kvaliteto, ko bi lahko pravi čas. Jaz mislim, špara se z dobrim projektom, ne s pocenim projektom, ker se izogneš napakam, ne vem, dobiš dovolj predlogov, si pomirjen z vsem, kaj si dejansko videl. Tudi razumeš, kaj dejansko gradiš, ker veliko investitorjev dobi komaj občutek prostora, koliko to že stoji. In takrat reče, jaz sem si pa to drugače predstavljal. Ne. Te vem, da nismo dovolj časa namenili, pač pa razlagi ali pa pojasnilo nečesa. Ne. Je pa največji problem, ker investitor ne ve, kaj ne ve. Ne. Zato je celoten proces idejne zasnove odkrivajo, kaj vse ne vejo in pol ne morejo spati, ker jih mori, ker ne ve, kaj ne reče meni. Ne. Če imaš še bolj to ali to, ker še sploh ni razmišljal o tem. Ne. To je pol največja težava. Zdaj si omenil proces, mislim čisto za laike. Kakšen je dejansko proces, kako začneš ti stranko? Ko z projektom štartamo, se dejansko pomenimo, kje na tej parceli je najbolj smiselno objekt imeti. Mi ga postavljamo na vse možne točke, probamo razumeti vse omejitve parcele in bom rekel, škatlo parcele zmanjšamo na malo manjšo škatlo. Pol pa znotraj te malo manjše škatle mi mečemo prostore, levo desno. Ker najbolj smiselno je, bom rekel, iti z malimi koraki skozi projekt. Mi moramo kritično razmišljati, želim jaz spalnico tukaj ali želim jaz spalnico tukaj. Pa kaj to pomeni? Ja, ker potem ne moramo mi dva videti, ne? Postavljati. Tako, ko so, bom rekel, neke stene postavljene, je zadeva končana. Zato bom rekel, veliki del štarta namenimo neki filozofiji življenja, ki bi ga mi radi imeli ali pa ga potrebujemo. In to na koncu skozi neke opcije, skozi poteke prostorov investitorjev bomo predstaviti, kako bi potekalo življenje znotraj doma in to absolutno treba prespati. Treba imeti nekaj opcij pred sabo, nekaj časa si vzeti, tuhtati med opcijami, se s kom pomeniti, vprašati absolutno, ne vem, starše. Tudi starši so šli skozi neko gradnjo, tudi so svoje napake že naredili, dajmo jih ne ponavljati. Največji problem je, če bi mi dali investitorju pred oči 3 končane projekte, ne, zberite, ker vam je najljubše, ne, on razmišlja samo o stvarih, ki so mu takrat padle v oči. Ni pa šel skozi proces neke logike. Ker da se dom dobro zastavi, moraš iti res po prioritetah skozi. Skratka, ko imamo mi neke prostore zastavljene, gremo pol mi na pohištvo, gremo pol na zunanjost, gremo na okna, gremo na vse ostale stvari, ki so postopoma vedno bolj pomembne. Ker vedno težje se je vračati. Ko imamo mi že definirane pohištvo v prostoru je tukaj, potem ta prostor ne more iti sem, ker nam poruši neko logiko, ki smo jo zastavili. Zato bom rekel, res mali koraki, premišljeni, pa zadeva mora trajati. Mi idejno zasnovo delamo vsaj 2 meseca. Že z naše strani je potrebno, da jo mi dovolj časa premišljujemo, prespimo. Največji problem, da investitor res je sprejel ključne odločitve, s katerimi je pomiren. Tu je največja, mislim, da naša naloga.
predstaviti na način, da bo investitor to razumel. Noben od nas ni enak, zato je razumevanje tega vedno, kako ne rečem, veliki izziv. Pol več, vi niste arhitekti, samo arhitekti, ampak zdaj vidim, da ste še malo psihologi, morate videti tudi komunikologi, ne? Mislim, to zajema kar precejšen spekter Ja, pa poklicev. Ja, pa spoznati se moramo na gradbeništvo, torej na izvajanje, torej ne samo na zidarjo, ampak na vse segmente gradbeništva. Samo tako, bom rekel, lahko forsiraš neko idejo kot arhitekt, ki jo imaš, če lahko argumentiraš, kako se bo naredila. Pač pa najlažje reči, tako mora biti, vseeno mi je, Ja. Potem ni rezultat nikoli taki, ker noben ni vizije skozi rešitve nekako vodo. Če pa dejansko imaš opcijo nekomu pojasniti, kako se naj česa loti, da bo mojster za njim lahko to prevzel, pa bo detajl ohranjen. To je pač pa najboljše, pa edino, bom rekel, možno, da sploh zadeva funkcionira. In poleg tega moramo še poznati marsikatero drugo branžo, od notranjega oblikovanja do projektiranja strojnih inštalacij, elektroinštalacij, statike. Ja, ravno zato mi je všeč, ker ima širino. Ne. Pač izbereš širino, ki jo hočeš. Če želiš vedeti več, se pač več naučiš. Moraš pa res imeti ogromno vsaj nekega generalnega znanja skozi ogromno nekih branž, da sploh lahko Kaj pa, na primer, Matjaž, zdaj imamo različne stile, potem tudi, kaj je nekomu všeč, ne? Ali v bistvu tudi tebe vzamejo naročniki po pač, kako bi rekla, po dizajnu oziroma po tistem vtisu, ki ga ti daš kot arhitekt, neki kad stil oblikovanja, ki ga imaš, ali postavitve, ne? Ali ne, ker enim je bolj všeč, ne, in ta bolj staromodni, eni moderni. Mislim, te stili, kako je s tem? Ja, stil projekta je ponavadi odraz investitorja, oziroma investitorja, ki mu je to bolj pomembno. Ponavadi pač bolj ste ženske, v te močne, moškemu se ne da kregati. Imaš kak češ, vreda je. Okay. Ja, pač pa da boš ti srečna, je to. Ne? Pri nas ni tako, ampak dobro. Ja, pa se pri nam tudi ne. Okay. Pa neka poklicna deformacija je, ne? Se ne morem iz svoje kože. Ja, mislim, stil se kaže od investitorja. Je pa dejansko projekt, ki ga dela arhitekt in investitor skupaj, gre za nek miks. Nikoli ni projekt od stranke ali pa od arhitekta. Gre za združitev. Vsak ima svojo vizijo, pa pridemo na neki točki skupaj. Ja, tudi če bi, rečemo, ti podrobno opisala meni ali pa še komu drugemu svoj popolni projekt, ne bi bil enak, ker gledam jaz drugače na tvoje predstavljene želje. Tudi vsak od nas ima neki svoj stil, ki ga podzavestno vkomponira v projekte. Jaz sem bil ziher, da nimam. Pa zdaj vidim, da imam zelo rad neke velike kubuse v interjeru, ki so skozi več etaž, pa rad zajemam nekako več funkcij noter, pa skrijem v ta kubus marsikaj. To sem videl, da pa to se mi ravno zdi ta prednost, veš, da imaš neki pač taki svoj podpis, ko vsaki vidi pa reče, to pa je Rožec delal. Meni je to všeč. Meni tudi. Tudi zato... Snjas, ne? Jaz bom rekel, da moj podpis so dvokapnice. Ne vem, dvokapnice... Ne vem. Tak nam vedno lepo uspejo, da mi je skoraj težko včasih delati hišo, ko ni dvokapnica. Ne? Ker dvokapnica res da neki pristni stil hiše, zaradi neke tipične oblike, ki jo dobimo za dvokapnico. Ja, no, skratka, zdaj sem čist odpeljala mimo. Stil se, bom rekel, v štartu proba definirati. Imamo ogromno od nekih rustikalnih do industrijskih, do prefinjenih, do elegantnih, do nekih toplih, domačih. Jaz ne rad definiram nobenega projekta z nekim stilom. Se mi zdi, da si zapreš, kot odpreš opcije. Tudi nek karakter investitorja, mislim, da ni definiran na en stil. Nek miks. Zelo rad imam neke mikse močnih zgodb, želj investitorja, da se to kaže skozi celoten projekt. Pol pa, bom rekel, se mora to vseeno nekako smiselno zapakirati. Z ogromno projektov nimamo stroge linije. To je moderno, to je rustikalno, to je... Ne.
Tudi noben od nas ni zdaj strogo, ti si to. Vse je nekako fluidno, se mi zdi. Ne rabimo si definirati stila, se mi zdi. No. Prej smo omenjala, mislim, smo se bolj dotikala samo, kako se pač lotevamo projektov, ko je novogradnja. Kaj pa, naprimer, na tebe se tudi obrača, v končni fazi ta projekt je bil obnova starejših objektov, stavb, prostorov, domov. Kako pa tam? Prenove so bistveno teže. Zdaj, če sem prej pojasnil, da mi imamo parcelo, pa vedno manjšamo škatlico. Torej, vsaka odločitev ti škatlico definira in zmanjša, kar je vredo. Mi moramo imeti na koncu škatlico, ki služi nam. Prenova, že, bom rekel, štartne korake, ki so najbolj pomembni pri logiki, smo preskočili. Škatlo imaš. Zdaj pa ne res tega nekaj. Ne? Ok. Ne? Ja, je bistveno bolj zahtevno iz vidika samega projekta. Moraš znotraj ful več omejitev, ki jih imaš, narediti nekaj, kar ne gre, oziroma kar še do zdaj ni bilo tam. Na podoben način se na koncu lotevamo kot neke idejne zasnove, vse na koncu je idejna zasnova prenove namesto novogradnje. Spet probamo z makropozicijami nekako to zapakirati, da še vedno smiselno. Te omejitve probamo izkoristiti, uporabiti, spet želja je čim manj nekih gradbenih posegov delati. Zato je dejansko še toliko večji izziv na nekem razvoju ideje. Tudi včasih še kak prizidek, ki nastane, torej preden vemo, kje bo prizidek, moramo dejansko znotraj tega že vedeti, kaj je najbolj smiselno. Prenove imajo še ogromno nekih izzivov, kot so nizki stropovi, so na 2,5 metra, če smo ful veseli. Potem je dejansko že problem stropove spuščati, rešiti prezračevanje. Je ogromno nekih kompromisov, ki so potrebni, ampak ima pa ogromno nekih plusov, ki jih novogradnja nima. Če nekaj prenovljamo, je objekt tam že nekaj časa, objekti so pa bili prej postavljeni na boljše parcele, ker so pač imeli več opcije, kot je zdaj. To je prednost neke prenove, ker že objekt poznaš, dejansko ima verjetno boljšo parcelo kot kakšna novogradnja, izogneš se čakanju, izogneš se določenim stroškom. Tako da ja, ogromno zdaj je bilo popraševanj po nekih projektih prenove. Žal moram komu reči, da edino vrednost, ki jo njihov objekt ima, so samo stene. Da, to verjetno koga zaboli malo, ne? Ja, ampak jim rečem, bolj smiselno je, rečemo, ne vem, to na osnovni način porihtati, pa dati v najem, pa si narediti novogradnjo, kot pa iti v konkretno adaptacijo tega, ker na koncu bo strošek večji kot novogradnja, ker če ohranimo samo zidove, ni zdaj v bistvu nekega plusa. Če vedno še pač pa vmesne zidove podiramo, je bistveno večji strošek neka adaptacija kot novogradnje, če gremo v preveliko sanacijo konstrukcije. Ok, rekel si, da pri obnovah imava ponavadi neke omejitve. Si kdaj imel taki projekt, da je bil, da si imel res izziv, ko si rekel, Toniš, ko bomo v tole spalali in si štuhtov in tuhtov, pa prišel pol na idejo, ki pa si pa rekel, to je to, ne, to mi je zdaj res ratalo. Veš, da si res bil sam na sebe, ponosen, da ti je res ratalo. Ja, mislim, ogromno je projektov, ko si bil tak, kako naj to rešiš? Pač, kako prej nisi vedel, da bo to tako težavno, da bi se znal pripraviti, da bi prej pojasnil, kaj je problematika, da mogoče sploh ne bi šli v to smer. Ampak polko pa najdeš rešitev, pol je to tako fajn. Res, ni problema, ki se ne more rešiti, ni. Pač dovolj časa moraš vložiti, je pa mučno priti do tega. Kaj si nor? Včasih malo obžaluješ, da si se lotil na ta način, ampak iskreno, polko vidiš pa rezultat, bom rekel, hujši je problem, bolj si pa zadovoljen, ko si ga rešil. Se dejansko od tu prije neko pa zadovoljstvo. Ne? Če enostavno te tak ne ceniš tega. Ne? Ogromno projektov je, ko bi zihr, da nam ne bo ratalo nekak vseh plusov poloviti, pa se veliko krat pojavi, da dejansko gre, če dovolj časa vložiš, ali pa vsaj se sprijazniš z minusi, ki ti niso tako nujni. Torej, bom raje imel ta plus, pa ta minus ne, pa je to, pa smo zaključili. Teže je, bolj je sladko na koncu, ampak bolj pa švicaš mes, ko delaš. Pa verjetno potem tuji naročniki rečejo, tole ti je pa ratalo.
ne vem, če vidijo trud, oni na koncu vidijo rezultat, ne pa poti, ki je bila potrebna, da se pride do tja. Ampak dejansko oni morajo samo videti rezultat, pa biti nad njim pač pa zadovoljni. Kako smo mi prišli do tja, pa na koncu njim ni tako važno. Ne? Ja. Tako da včasih se ne ceni, ampak ni to point. Pač oni so zadovoljni z rezultatom, mi pa presrečni, ker vemo, da boljše ne gre. Ker smo dejansko vse klokice rešili tam, ko morajo biti in si srečni z rešitvijo, ki si jo dal. Ni neke, kako ne rečem, definirane rešitve na koncu, tako kot matematika. 2 + 2 je vedno 4. Pri arhitekturi imaš problem, pa ima neskončno odgovorov. Ne veš, kjer je pravi. Dokler jih nemaš 40 narediš, to ti je najboljše, to ti 40. Zato pa, zato pa, zato pa, zato pa, zato. Imaš prav, v redu. Ali pa mi je to ti malo boljše, ker je to pa, to pa, to pa, to. Z neko širino lahko zbereš ti pravo pot. Če ne, imaš 360 stopinj, pa na voljo kam bo šel, z vsako odločitvijo pa si ta kot nekam ožaš, na koncu pač je fajn, da si šel v pravo smer. Tako. Na tvoji spletni strani imaš zapisano, da ne rišete hiš, temveč domove. Kako bi to, kaj je ta razlika taka, kako bi to pojasnil? Mislim, da smo se te teme že malo dotaknila. Hiša je splošna ideja prebivališča. Mi imamo lahko isto predstavo o hiši, imamo pa vsak svoj dom. Ti imaš svoj dom, jaz imam svoj dom. Dom ne pomeni hiše, ne pomeni stanovanja. Dom pomeni, še ni nujno, da je prostor. Dom je okolje, v katerem se počutiš varnega in si z ljudmi, s katerimi želiš biti. To je dom. Hiša ima pa predprostor, dnevno sobo, kopalnico, spalnico. Hiša je objektivno definirana, dom pa je nekaj osebnega, nekaj subjektivnega. Tudi načrtovanje domova in hiše je zelo, zelo drugačno. Ja, ker v bistvu bi lahko tudi rekla, da dejansko bi rekli, ja, sej dom naredimo mi ljudje, pa tista toplina. Je pa dejansko res, če imaš dobro zastavljene prostore bivalne, ki so prijetni, pa je, mislim, spet ta dodana vrednost arhitekta, ki je to sposoben narediti. Ni to na arhitektu. Jaz bi rekel, da največji del je na investitorju. Arhitekt ima nalogo samo predstaviti rešitve, investitor pa mora se odločiti in poistovetiti z eno izmed njih. Spet, če se ne poistoveti, je lahko arhitekt narobe predstavil, ni izbral prave poti, da pač ena izmed opcij, katera bi bila. Jaz mislim, da protagonist doma je končni prebivalec doma, torej investitor. On je na koncu, kako ne rečem, z odločitvami usmerjal naprej, levo, desno, nazaj. Arhitekt pa se mi zdi, da je, ne vem, če investitor šofira, arhitekt navigira, tako verjetno. Ok, razumem, ja. Sej je kar smiselno, tako. Jaz bom naredil ta projekt popoln meni, če bo pa tebi, moraš ti dovolj časa nameniti njemu, da boš, veš kaj meni je, pa to, pa to, pa to, pa to. Na tebi je, če bo tebi vredo. In če bo tebi služilo. Jaz se bom potrudil, da ti bo služilo. Če pa ti bo, pa moraš ti razmišljati z mano. Moramo imeti pogovore o življenju. Kako prideš domov, kako se zbudiš, kako bo čez 20 let, kakšni so plani. Ne vem. Tako da ja, velika razlika je med domom in hišo. Ponavadi se mi prilagajamo domu, če kupimo hišo. Vse pol naredimo to domače, naše, pač postane to naš dom, absolutno, ampak ni pa pisan nam na kožo, pa čutiš to. Ni to na onem mestu, oni prostor je premajhen, to nismo vredo takrat, pol delamo prenove, delamo prizidke skoraj že na novogradnjah. Ja, to je škoda. To je škoda. Kako bi opisal odnos Slovencev do arhitekture? Razumemo kot umetnost, kot strošek ali kot nujo? Zelo odvisno od, koga bi vprašali. Starejše generacije, verjetno kaj nepotrebnega, posebej za domove, za hiše, za kakšne večje objekte, trge. Tu mislim, da razumejo, da je nekdo mogel biti prisoten, da je zadevo zapeljal. Mlajše generacije pa so po mojem dosti bolj odprte, ker razumejo pritisk družbe o možnosti izbire,
vsak ima možnost iti na Instagram, na Pinterest, pogledati vse, kaj je na voljo, vse jim je všeč, vse bi imeli. Ljudje z toliko opcijami pa se bo neko zelo težko odločijo, ker vejo, kaj vse je na voljo, rabe še enega sogovornika v tem. Tako da pri mlajši generaciji je, bom rekel, velika porast po želji, po sodelovanju na projektu, ker je zelo široka zadeva. Je zelo težko, po mojem, se prav odločiti. Zdaj, ko smo lih pri mlajši generaciji, dobro, zdaj v Slovenski Gorici v zadnjem času imamo res, mislim, je res nekih novogradenj, ampak kako pa ti vidiš prihodnost za naprej? Lahko še mladi razmišljajo o gradnji nove hiše ali bo to ratalo res predrago? Bojo več generacij začelo živeti v hišah? Tudi z večgeneracijskim skupnim življenjem ni nič narobe. Mislim, da ima ogromno plusov. Zdaj smo mogoče na obdobju, ko se izseljujemo. Moje se bo začelo obdobje, ko se bomo začeli spet priseljevati nazaj. Kaj bo prihodnost prenesla, ne vem. Trenutno ni glih prijetno. Gradnja je draga, birokracija je zahtevna, traja, izvajalci zamujajo, vsi vemo, celotne zgodbe gradnje. Kako bo v prihodnosti, težko rečem, ampak domovi vedno bojo. Ljudje bojo namesto novogradnje šli raje v adaptacije. Vem, da ogromno projektov, hiš, sameva, ki bi z, bom rekel, polovico vrednosti novogradnje lahko se obnovili, porihtali, pa bili pripravljeni za novo življenje. Dom na koncu si bojo ustvarili, kak si bojo hoteli. Ne vem, to je... Kaj pa, na primer, če rečemo zdaj za Slovenske Gorice, koliko stane ena novogradnja za družino? Za neko družinsko hišo? Če zanemarimo nakup parcele, ki je zelo relativen, imamo, ne vem, od 50 do koliko, 1000, ne vem. Gradnja je nekje pač 1500 do 2 po kvadratu, torej izpod 300 000 zelo težko se kakšna novogradnja lahko, bom rekel, kvalitetno naredi. Da se naredi za manj, absolutno. Samo se mi zdi, da smo pa šparali tam, ko se ne bi smelo šparati. Najbolj me skrbi, ko šparajo v stvarih, ki niso pol možne popraviti. Pri hidroizolacijah v zemlji, pri toplotni izolaciji, ko dejansko pol ne greš tega menjati. Tudi sam tempo gradnje se mi zdi, da je bistveno prehiter. Ljudje želijo biti v pol leta vseljeni. Ja, tu se mi zdi zelo zanimivo, da dejansko imamo gradnje, ker so kar naključne. V pol leta že hiša, že družina noter živi. Ja, vse super. Samo to gradnja ni imela dovolj časa, da se posuši. Materiali se še niso posedali, hlapi iz materialov še niso šli ven. Objekt je tehnično še toksičen. V prvih nekaj mesecih po končani gradnji bi se moglo to prezračiti. Kaj pa ti ocenjuješ, kaj bi potem za tebe bilo tista najbolj zdrava? Časovnica? Ja. Kaj pa vem, fajn je, da bi mogoče objekt prezimo 1 leto, brez fasade, brez oken, da se to posuši, posede, da so temelji imeli dovolj časa, da so se temelji v redu pripravili. Jaz bi rekel, da 2-3 leta, da se kvalitetno lahko gre skozi celoten proces gradnje. Razpoke se pojavljajo na koncu prehitro, prepogosto, če mi prehitro delamo. Tudi bistveno več napak pride, če gremo prehitro skozi. Ne glede na to, če je projekt zelo dobro nastavljen v času gradnje, še vedno nekaj tuhtaš. In več imaš časa, več imaš nekih idej po izpopolnjevanju tega. Jaz bi rekel, da 2 do 3 leta se mi zdi kar normalno, da bi si vzeli čas, nekaj časa živeli v objektu, preden ga mi res končamo do konca. Eno je razmišljati o življenju, kako boš noč živeti, pa dejansko noč živeti. So na koncu razlike. In če imaš še možnost to popraviti, je boljše, če še nisi vse zaključil. Kaj na primer zdaj ti, prej smo omenila tudi poklicno deformacijo, ne? Ti, ko se vožiš po Slovenskih Goricah, pazuješ kakšne nove gradnje ali pa obnove hiš, kakorkoli, ne? Kaj bi rekel, tako rečimo čez palec, kakva se ti zdi arhitektura pri nas, v našem koncu?
Zdi se mi, da smo zdaj na prelomu nekega obdobja. Zelo vesel sem, da so se črno-bele hiše nehale. Se mi zdi, da je vse brez neke duše, brez karaktera. Vse je bolj moderno kot pisane, v redu, ampak te vsak pokazal, kakšne barve človek je. Zdaj so pa vsi črno-beli. To me malo živcira, to mi ni všeč. Zdi se mi, da se je začelo malo bolj premišljeno delati. Sem vesel, da se premikamo v neko smer premišljene arhitekture. Tu ni nujno, da mora biti zdaj hiša 500 kvadratov, ne vem kaj vse, pa dragi materiali. Jaz sem samo vesel, če ni tipična pritličje plus mansarda z eno frčado, z napušče, da se je razmišljalo malo izven nekega okvira, pa da niso vse enake. Najbolj me srce boli, ko vidim pač pa zaporedno iste hiše, ko drugi ljudje živijo noter. Ja. Nema vsak malo hišo prilagojeno sebi, naj se kaže to skozi, ampak spet pa ne pretiravati. Je pa kar nekaj objektov, ki so že kar, leta kvalitetno bili nastavljeni in še zdaj zelo kvalitetno deluje v prostoru. Tako da je dobra arhitektura se stara kot dobro vino, ne vem kak je pravi izraz. Vidiš pa projekte, objekte, ki so sledili trendom, ko je trend šel ven, tudi objekt postal, pač pa zastarel. Tudi imamo novogradnje, stare, 5 let, 10 let, ki izgledajo starejše. Tako da neko slepo sledenje trendom tudi ni priporočljivo, ker moramo prenavljati vsake toliko, zato da smo spet v koraku s časom. Verjetno tudi v tem poklicu imaš dobrega arhitekta, pa imaš tudi malo manj dobrega arhitekta. Tako kot avte. Imamo dobre avte, pa slabe avte. Vse te vsak pelje od A do B. En te vmes masira, en pa malo bolj ruži. Ne vem. Tako. Drži. Reči mi še, mogoče, če se dotakneva, mogoče pogledati, preteklost, sedanjost, kaj je pri sami gradnji toliko drugače, če primerjava? So to materiali, so to zakoni, je to tempo življenja, skupek vsega? Definitivno neka mešanica vsega skupaj. Tempo življenja zdaj je katastrofa. Prej vem, da so bili delovniki bistveno krajši. Se je tudi manj pričakovalo, tudi manj je bilo možnosti, kaj bi mogel delati. Tako da tu je velika razlika, so lahko delali več časa, so lahko delali družinsko, s pomočjo jaz tebi ti meni, ker imamo čas. Bomo skupaj zidali, pa eni še zdaj nimajo fasade, pa je že mimo koliko časa, Zdaj pa, mora biti vse hitro. Tudi prej si bil srečen, če si slov dobo cigl, da si lahko šel zidati. Zdaj pa spet imamo toliko ciglov na voljo, albo lesena, albo zidana, albo jeklena, albo taka. Že tu se zadeva malo zalomi. Kaj še lahko mislim, da smo imeli neke 3 točke? Zakoni. Zakon, dobro. Včasih se mi zdi, da so zgradili, pa so prišli dokumentacijo urejati, ne? Ja. Tudi to je bilo, ne? Tudi vem. Tudi vidi se na starejšem objektu, kdo si je dal na črno poleg verando narediti. Ful se vidi. Ker dejansko vidiš, da je bila kot neka prizidava v kasnejši fazi, pa sem zdiher, da ni legalna. Birokratsko se zdaj lotevamo zadeve kontra, zelo kompliciramo v Sloveniji. Birokracija v Sloveniji, glede gradbene dokumentacije, ne samo, da je zahtevna, široka, tudi traja prek nekih zakonskih rokov, zato se tu ogromno neke slabe volje ustvari. Mi ne radi kličemo mnenjedajalce, prosim, dajte, ker pač mi jih bomo rabili še na naslednjem projektu. Investitorji pa ne razumejo, da pač imajo vsi neko povečan obseg dela, pa zadeve trajajo. Zakonodaja se je bistveno bolj zakomplicirala v tem času. Vse fajn, da se neki red drži, da pač ima nekdo roko nad tem, kaj se dogaja v samem okolju. Se pa mi zdi, da smo šli mogoče par korakov. Ker tudi dali smo vprašanje na družbenih omrežjih, kje se najbolj pogosteje zatakne pri sami gradnji. Je to pri denarju, dokumentih ali viziji? V bistvu, bom rekla, so bili 81% so izpostavili visoke cene gradnje in zemljišč
In potem je bilo pa 19% birokracija in dovoljenja. En bralec je tudi omenil OPN. Tudi to je malo. Ja. Če bi se mogoče malo fokusirala na Lenart, Lenart je kar se tiče OPN-a. Jaz bi rekel, če bi malo počakala še z tem podcastom, bi bil ta pogovor drugačen. Bi imeli, ja, imamo OPN. Mislim, da ob koncu leta, ali kdaj ga bojo sprejeli. Ja, zdaj je v procesu, ne? Ja, to je že nekaj let, ob koncu leta, ampak dobro. Jaz se veselim, da bojo zadeve malo lažje. Je pa, mislim, da večji problem so neke cene gradnje v samem projektiranju, ker v štartu se naraje pomenim, kak je budžet za hišo. Če je budžet še nerealnih 200,000, raje povem, moramo narediti objekt toliko manjši, da bomo prišli v neki ta budžet, ki ga pač trenutno imamo. Pa se mi ne zdi smiselno, bom rekel, iti toliko stopničk niže, tako da raje premislimo, kaj lahko naredimo, da bomo pač lahko dosegli naše želje. Nekateri pač gradijo pol sami, zadeve trajajo dlje, so pa boljše narejene, noben ti ne bo tako dobro naredil, kot si boš sam. Tudi če ne znaš, se boš potrudil, da bo dobro. Tako da ja, največji problem so sami stroški izvajanja, pa absolutno birokratske težave. Mogoče investitor včasih ne razume, da on mora imeti dvokapnico, da ne more imeti ravne strehe, čeprav sosed ima, ker je tehnično na drugem območju. Tukaj se ogromno, kako ne rečem, popravkov, slabe volje zgodi zaradi nerazumnih omejitev, ki jih mogoče ali ne razume investitor, ali pa jih tudi še mi ne razumemo, zakaj zadeva ni smiselna. Ja. Naslov naše epizode smo dali, kdo riše meje naših domov. Kako ti razumeš te meje? So to zidovi, je to parcela ali je to družba? To je od posameznika odvisno, kaj si on predstavlja kot dom. Za nekatere je dom lahko šotor, lahko sobica. Za Harry Potter je bil dom pod štengami sobica. Dom je pač prostor, ki si ti varen, ki ti je fajn. Naj bo to, mislim, lahko ti dom predstavljajo družina, ne glede na to, kje ste, ali pa prijatelji. Ti si tu varen, pa si lahko zunaj ali si lahko notri. Za mene je dom prostor, kjer dejansko si sam s sabo srečen, da si, ne vem, tako kot sem rekel, da se počutiš varnega. Dom je pač neko okolje, ki ti je prijetno. Tako okolje si ustvaril tudi v Voličini. Nedavno smo te lahko gledali v oddaji TV Ambienti. Tam je v bistvu šlo za dogradnjo, pa potem tudi obnovo, kolikor sem videla. Baje naj bi bil na ta projekt še ti posebej ponosen. Investitorka je tudi dejala, da si človek, ki gre za zadovoljstvo stranke preko sebe. No, po to bi se tudi jaz podpisala. Resno? Ja. Ne, mislim... Res, to je Zlatka. Je pa to rekla not vodaj? Ne vodaj, to je feedback njene. Se mi je zdelo, ker... Ne vodaj, ne, ampak feedback pač samega projekta, pač, ko sta delala s tabo kot arhitektom. Tle me potem zdaj najbolj zanima, kako je bilo v samem projektu, kak je bil to za tebe izziv, pa potem me tudi zanima, kak je bil odziv po ogledani oddaji strani tebe, pa potem, ne vem, kolegov, sodelavcev, družbe. Ok. Ti imaš ful imaš pač me se v enem vprašanju, jaz bom tako po stvari pozabil. Bomo šla lepo po ribacih, počas, ni problem. Štart je bil, jaz sem ravno mnogo poškodovano, me je en kolega peljal, jaz sem imel gips in sem šel k njima pa na sestanek, se jima je ful dopadlo, da sem prišel z gipsom, jaz rekel, upam, da ne bojo ne moti. Hvala, da si prišel. Hvala, da bi šel, je super projekt. Res smo, ker je bila Zlatka
zelo, zelo prijetna. Tudi tu bi se mu rekel, Nina, zahvalo tebi. Ti si kriva, da sem delal to. Okay. Ja, To niti ne vem, ampak dobro. En članek smo imeli, ste Ja. napisali in tam je Zlatka to prebrala, me je poklicala, tako da Nina, hvala lepa. Če imaš provizijo, povej. To je naše delo. No, hvala Bogu, hvala Bogu. Ja, skratka, sta me poklicala, smo se ful dobro ujeli. Smo si, bom rekel, zelo smiselno zastavili neke temelje, ki jih želimo v projektu imeti. To je najbolj pomembno, da razumeš želje in probleme, ki jih imaš, da jih boš rešil. Tam smo objekt prizidali na 2 strani, torej kubus naprej proti... Kubos? Kubus, tako. Ja. Kubus naprej proti cesti in še vzdolž, nekako ne pojasnim. Skratka, 2... Kjerega zanima, si lahko pogleda na TV ambientih. Tako, tako. Ko smo imeli definirano tlorisno rešitev, smo šli še na zunanjost. Vseeno je bil največji izziv oženiti obstoječ objekt in nov objekt. Kako to združiti, da izgleda smiselno, kot da je nastalo naenkrat, kot da je v sožitju. In mislim, da nam je to uspelo, ker je bilo nekaj komplimentov, kot da je to novogradnja. In to je, mislim, da en izmed lepših komentarjev, ki ga lahko dobiš po sami prenovi. Ja, smo pa res v celoti objekt zajeli, prenovili, zato tudi, bom rekel, lahko objekt deluje skupno, enotno, ker so vse fasade nekako smiselno povezane z istimi materiali in vsak kotiček je dobil, bom rekel, dovolj pozornosti, da skupaj deluje tako, kako mora. Pa si se, naprimer, ker je kar zelo kompleksen ta projekt, vseeno, Ja. si se ga mogoče na začetku strašil ali ti je bilo wow, gremo? Ker izkušenj že imaš kar nekaj, no? Pa imam, mislim, vsak je dan nekaj novega. Ja. Največji problem je bilo, tako sem rekel, vkomponirati prizidavok obstoječi gradnji z nekim elementom, da to res gleda, da je bilo zgrajeno ob istem času. Je bil, pač pa največji izziv je bil to. Pač to povezati. Tlorisna rešitev je bila logična, jasna, zelo hitro smo prišli do neke smiselne postavitve. Pri zunanjosti smo imeli pa malo nočne more, ampak so bile vredne. Vsaka nočna mora ima na koncu neke sladke sanje, ki smo jih dočakali. In ja, bistveno večji problem je bila zunanjost, kot na koncu tudi interjer, ker tudi interjer smo pač šli skupaj v to zgodbo. Ogromno stvari smo lahko povezali z tem, tako da tudi interjer je spet, ker je bilo celostno, ker je bila dejansko celotna hiša, dom, ker je za moje pojme, je tisto že dom. Je bilo ogromno nekih detajlov, ki jih je bilo smiselno povezovati med sabo. Spet je ogromno kubusov, ta črni kubus tam, pa tisti hodnik, mislim, da sta 2 taki zelo močni točki. Res, na tisti hodnik sem zelo, zelo ponosen, ker je res taka neponovljiva zgodba, ki, ja, bom rekel, zelo, zelo opiše pač pa karakter. Veš, kaj sem si ljudi. pa jaz tudi najbolj zapomnila v tem primeru, Kaj? v tem projektu. Mislim, meni je ful lepa spalnica, pa potem kupalnica, ti smo je ful dobra rešitev, ampak polko je rekla, ja, imamo pametno steklo, pa sem mislila, to smo mi dva hotla imeti. Tu bi prav prišla. Ja! Mislim, da takrat, ko smo gledali, sem našel samo belo, zdaj imamo še eno črno, Ja. pa sivo, je pa zelo zelo. Zelo je drago. Joj, Jaz sem gledala cene, pa polko sem valjda to takoj posrčala, pa tako vidim, to bi mi imela, to bi bilo ful fajn, pa vidim ceno, pa reči, ne bomo imeli. Že tlele smo se mogla malo boriti, ne, ker zmago bi že... Ne, v osnovi je bilo malo drugače, se spomniš, v osnovi smo imela taki, plavo je bilo, z rebrasto tako strukturo. Mi smo imeli tudi kar nekaj variant. Ja. Ja, Ja. vem, da smo spodnjo neko linijo smo Ampak vlekli. mislim, da je bilo zaradi tega, ker je bilo tisto odprto, pa smo se pa pogovarjali, je bilo fajn, da zapremo in je potem do tega prišlo. Ne? Tako da lahko, Tako. če je bilo kako oddajo, da lahko se še tam. Tako, da ja. tudi se, pač pa zmagova pisarna mora biti zaprta. Ja, to je bilo, ta je bila tvoja. Ja. Ampak tisto steklo je pa. Ko sem videla, sem si mislila, ja, vidiš, Nina, to je to. Tisto steklo je zelo, kako ne rečem, marsikoga presenetilo, ker tega še marsikdo ni videl. Zelo, zelo praktična zadeva.
Jaz bi sicer imel mogoče, da ko vrata zapreš, da je mlečno, ko odpreš, je prozorno. Imajo zdaj pač samo še Oni imajo zdaj na stikalo. Tako, ne, tako, ja, tako. ja. Bi bilo bolj funkcionalno, logično. Zapreš mlečno, odpreš prozorno, pa dobro. Se še da rešiti, verjetno. Ja, verjetno bi se po mojem dalo. Kaj bo odziv ljudi, ko so videli to oddajo? Kako je bilo meni narodno? Joj, kako meni ni bilo fajn. Ne, pa šel sem pa na pošto, ne. Ja, ja. Joj, Matjaž, sem te videla, ne. Ki, ne. Ja, Ja. po televiziji, da nehaj. Je bilo ogromno odzivov in pozitivnih odzivov. Posebej za neke želje pri sodelovanju pri prenovah. So dejansko videli, kaj se da iz obstoječe hiše narediti. Po mojem jih je to najbolj presenetilo. Tudi, mislim, celotna oddaja je bila bolj bazirana kot prenova. Tako da ja, ljudje so dejansko videli, da njihova hiša ima nek potencial. Ne. In to mi je všeč, ker najlažje je porušiti pa novo. Ampak ogromno nekih stvari se je izgubilo, že neka navezanost staršev, neka zgodovina, ki se je ustvarila noter, se ne rabi pozabiti, ne, na ta način. Prenove so ponavadi prisotne takrat, ko smo še čustveno navezani na nek objekt, pa ko je še finančno smiselno. Torej, in ogromno objektov je na tej točki, ko se jih da še za smiselni denar pač prenoviti. Reči mi zdaj ti večinoma baziran si tu v Slovenskih Goricah, večino svojih projektov delaš na podeželju, bi lahko rekla. Si imel kakšne projekte tudi izven Slovenskih Goric, mogoče mestna, kakšne prenove? Ja, Je kakšna razlika med njima? vsak projekt ima neko svojo ne težavo, ima neke svoje izzive. Podeželje ima mogoče malo bolj strogo napisane omejitve akta, torej definirana streha dvokapna, taki pa taki nakloni, tako pa tako razmerje stranic. Tu je res malo bolj zaprto. Imamo pa toliko več opcij zaradi same parcele. Lahko se igramo z usmeritvami pogledov sem ali sem ali sem. Skratka, sama parcela ima večjo možnost neke igre z postavitvami, z umeščanjem prostorov samega objekta na parcelo. V mestih pa so ponavadi akti malo bolj, kako ne rečem, splošno napisani, je več streh na voljo. Imaš pa manj opcij, torej, ker že imaš definiranega soseda. Tu je zelo blizu tebe, tu tako veš, da ne moreš imeti okna, ker ima on okna, se ne boš gledal. Imaš manj opcij, zato moraš pa te opcije res koristiti. Tako da jaz ne vem, če je bistven, če lahko rečem, kaj je težje, kaj je lažje. Vsak ima neki verjetno svoj izziv. Ne? Ja. Je pa tako najbolj važno na projektu, kak je odnos. Se mi zdi, da naše delo niso projekti, naše delo so dobri odnosi, dobra predstavitev, jasna komunikacija, ker samo na ta način je lahko projekt na koncu dober. Če je bilo sodelovanje smiselno. Idejna zasnova ni izdelek, to je proces. In za proces sta pa potrebna dva. In bom rekel, če stopite oba z dobrim odnosom noter, je projekt pol na koncu vrhunski. Če pogledamo vse projekte, ki si do sedaj naredil, kateri ti je tisti, ki ti je, ali pa rečemo, ne vem, par tri, če jih mogoče mi tudi poznamo, lahko z nami podeliš, da so ti bili bolj blizu, pri srcu, spustili neki pečat. Vsak projekt pusti neki pečat. Neki dober, neki malo boljši, neki malo slabši. Spet, mislim, da projekta si ne zapomniš po oblikovanju ali pa kako izgleda. Tudi ga nimaš v srcu zaradi tega, ampak imaš pa ga v srcu zaradi človeka, s katerim si šel skozi idejno zasnovo tega. Ker se za človekom se zbližaš, torej na koncu projekt si zapomniš po dobrem odnosu. Kje si se imel fajn, ko si risal. Ker dejansko zaradi tega smo šli v neko kreativno podživljenje, ker želiš to delati in ti je dejansko prijetno, ko se pogovarjaš z človekom o isti težavi, pa sta oba notri, pa želita oba najboljše narediti, tu si projekt zapomniš. Tako da iskreno zelo težko rečem, kjer je projekt, ker so načeloma priimki ljudi. Ja, ne vem. Projekt
projekt nosiš v srcu, tam, ko si se imel fajn. Ja. Pa tudi tisti so bili najboljši. Zdaj, malo smo čisto prejle, preden smo začeli snemati, smo se ravno pogovarjala, da si na nek način začel, kako naj se izrazim pravilno, ne bom rekla ulepševati oziroma nadgraditi, izboljšati arhitekturo, objekte, ki so v lasti lokalne skupnosti. Lahko kaj rečeva potem na to? Zdaj, Po mojem, ja. Zdaj si mi tako vprašanje postavila, da ne vem. ko imava zdaj tale fontana je v delu. Aha. imava- Dobro, to pa prosim preverite z naročnikom, če je lahko. Okej, ja. Rečemo, da je okej. Ok, rečemo, da je ok. Ja, smo prisotni pri smo prisotni pri idejnih prenovah, zasnovah, preureditve mestnega obraza. Sem zelo vesel, da smo lahko vključeni v to. Vem, kaj nas vse muči že nekaj let, pa sem vesel, da lahko pač povemo, mi bi pa tak naredili. Tako da ja, sem vesel, da se, bom rekel, začne malo vlagati v sam obraz mesta, v neko posodobitev, pa v neke kvalitetne predstavitvene stvari, ki se pol na koncu s tem nastavijo, ker spet ni arhitektura samo objekt, je tudi čemu služi. In tudi funkcija mora biti premišljena. Pa mislim, da smo z občino prišli do zelo dobrih skupnih točk o željah, o potrebah in na koncu pri arhitekturni rešitvi smo bili na koncu vsi zelo zadovoljni. Točen projekt, ne vem, če lahko omenim. Kar lahko konkretno. Dobro. Po mojem bo v kratkem ali objavljeno ali vidno neka idejna prenova kulturnega doma oziroma ploščadi pred kulturnim domom. Te imamo tudi še neko idejno zasnovo fontane, ki je na glavnem božičnem prizorišču, tam, kjer so ponavadi koncerti. Tudi tu pride do neke nove ideje, ki jo bomo probali izpostaviti. Tako da sem zelo vesel, da se lahko na javnih področjih, kjer se tudi sam pa zadržujem v času praznikov ali pa prireditev, mi, bomo rekel, poskusimo izboljšati, narediti neko smiselno novo zadevo, da bo služila celemu mestu. Bom pa vesel, če bodo zadovoljni ljudje. To bomo potem mi povedali, občani pa obiskovalci. Tako, to pač je riziko. Ne? Mi se bomo podpisali, če bo v redu ali ne. Pol bomo te pa stalno cukali za rokav. Matjaž, tam ni bilo v redu narejeno. Viš, to si ga mi pihnil. Tako je, vem. Ok, čisto za konec. Kako bi z enim stavkom nagovoril mlade, ki sanjajo o svojem domu? Po celotnem podcastu, ko smo imeli drago gradnjo, težave z birokracijo, zdaj pa nam... Malo bolj optimistično lahko zaključimo. Ja, zdaj pa ne rečem pa, da bo super. Gradnja je zelo draga. Najbolj važno je, da se zadeve premislijo. Res vprašajte starše, vprašajte ljudi okoli sebe, kaj je pomembno, kaj so oni naredili narobe, da ne ti narediš iste napake. Moramo biti pripravljeni na marsikakšen kompromis, tudi z ogromnim budžetom. Snovanje hiše so kompromisi, moramo razumeti in tudi na koncu moramo razumeti svoje potrebe po vrsti, kaj je bolj pomembno, kaj je manj pomembno, da pač ohranimo bistvo, ki ga rabimo. Pojavlja se vedno več ponudnikov, finančno ugodnih gradenj, tako da mene ne skrbi, da bi gradnja postala nedosegljiva, le neki novi slalom se bo mogel pač najti. Jaz mislim, da se bo samo graditeljstvo vrnilo, ker bomo prisiljeni v to. Izvajalske firme bojo na koncu lahko predrage. Še vedno smo na podeželju, še vedno imamo starejšo generacijo, ki še zna marsikaj sama narediti, lahko nas kaj naučijo. Zelo smiselno je si znati, kaj sam narediti. Se da ogromno denarja prihraniti na ta način. Ja. Jaz mislim, da ne bo nedostopno, pač neka nova pot se bo mogla najti, neki nov način, kako pač priti do hiše, do doma, do nekega okolja, kjer lahko normalno živimo, pa si ustvarimo življenje za naprej. Ja, se bi kar strinjala tudi, ko si že na začetku povedal, ne?
Mislim, domovi so bili in domovi bodo, ne? Ja, še pred tem, ko je človek si celotno zemljo, kako ne rečem, priredil sebi, smo živeli v jamah. Je bila dom, je bila jama. Pa edino, kaj je naredil, da si je ogenj odzakural, da je bilo toplo. Pa je to bil dom. Dom nima definicije. In tudi sama gradnja ni strogo definirana. Tak pa tak je prav. So novi načini gradnje, tudi manjši objekti nastajajo, tiny houses, vedno več poudarka je na neki funkcionali, kot na nepotrebnih kvadratih, ki služijo samo čiščenju. In tudi sama mentaliteta ljudi se je že spremenila, ljudje več časa investirajo v sebe, v potovanja, tudi sama hiša je postala manj kot statusni simbol, kot pa pač na koncu, veš kaj, meni je point življenja se imeti fajn z ljudmi, ki jih pač želim imeti ob sebi, pa početi stvari, ne vem, zunaj, v parku, v naravi, potovati. Na koncu je ti hiša samo sredstvo, ki ti omogoči, ne vem, varno zatočišče, ti pa dejansko živiš z ljudmi izven tega. Pač daš manjši poudarek na hišo, pa večji poudarek na privatno življenje. Stvar posameznika. Ok, hvala lepa. Prosim. To so vsa vprašanja z moje strani. Zdaj pa, ker imamo še publiko, če bi mogoče kdo ima kakšno vprašanje za Matjaža. Samo lahko rečemo, da nas je prijetno presenetilo, to je vse. Hvala lepa. V katerem smislu? Zdaj v pogovoru? Dobrem. Aha, pa v pogovoru zdaj ali pri gradnji našega bloka? Kakšno je to odločilo? Pri našem bloku, koliko bi vas ni bilo, ne? Vi ste v bistvu pa zelo... ne, tako. Aha, sosednjega si v bistvu kaj ti tam snoval? Tam sem vodil gradnjo. Nisem, mislim, imel sem par interjerov znotraj. En je že na internetu, en še bo. Če ne pa sem imel preko pač samo gradnjo, nisem imel preko načrtovanja. Spet skozi izkušnje si lahko videl, kaj, kako... Vsakemu mlademu arhitektu, če lahko rečem, prosim na gradbišče. Batače gor. Šajtrgo v roke, pa dela za 1 leto, resno mislim. Ja. Tam se naučiš, kaj si risal do zdaj. Veš, da ni opeka samo šrafura, ne, je cigl, ki ga moraš vzeti v roke, pa dati gor na malto, pa zravnati na vaservago. To so ključne stvari pri razumevanju tem, kaj rišeš. Če ne rišeš v oblakih, pa ne razumeš, in pol ne moreš iti pa na gradbišče, pa biti pameten. Tak pa tak mora biti, če dejansko ne veš. Tako da prosim na gradbišče. Ok, ja. Vprašanje? Jaz bi imel eno vprašanje. Poznamo več načinov gradnje, dejansko od opeke, betona, lesa, kombinacije gradnje. Pa me zanima, kaj misliš, kaj bo gradnja prihodnosti? Bodo to montažne hiše, lesene hiše, beton ali potem opeka? Jaz sem prepričan, da se bo vedno bolj začelo obračati proti lesu, proti naravnim materialom. Tudi upam celo reči, da bojo butane hiše prišle nazaj. Je že kar nekaj ponudnikov, ki dela dejansko opeko iz slame in zemlje, ki jo zidaš ne z malto, ampak spet z neko glino, z neko tako zadevo mešaš z vodo in pač naredi se neko leseno paliče, pa se to vzida noter. In na koncu pride zunaj še lahko ali neki ročni apneni omet. Jaz mislim, da se bomo vrnili malo krog nazaj. Šli bomo k naravnim materialom. Vse, kaj ni v zemlji. Ker v zemlji načeloma ponavadi mora biti betonsko, da nimamo težav. Ja, naravni materiali. Pravijo, da izboljšajo tudi samo bivanje, njem je bolj prijetno, ne? Ja, imajo ogromno plusov, dihajo, spet USB, kljub temu, da je les, ne diha, tudi to moramo vedeti. Tudi ogromno lesenih hiš, ki so grajene, imajo kot izolacijo stiropor. Stiropor ne diha, tako da jaz bi predlagal, da te celotna sestava, če že diha les, naj še diha izolacija, naj še diha bilo kaj je na fasadi. Tako da bi predlagal nekaj tudi naravne izolacije. Vprašanje? Tudi jaz sem prijetno presenečen, ker gospoda Rožeca poznamo iz gradbišča, pa nismo vedeli prav v kakem svojstvu, ampak pač kot stanovalci, ki smo
pač spremljali to gradnjo na Jurski cesti. Mene zanima vaše razmišljanje o tem, ali bi bilo dobro, da arhitekt, da ima vsaka občina oziroma vsaj neka skupnost občin svojega arhitekta, ki bi za določeno krajino, za določeno območje nekako soglašal z prostorsko-ureditvenimi načrti in tako naprej. Zdaj ne vem, kako je to v Lenartu, a imamo kakega arhitekta ali ne, ker še nisem tako dolgo tu. Bilo bi pa po mojem mnenju to nujno potrebno, ker ko vas danes poslušam, je ta razkorak med arhitektom in drugim arhitektom oziroma med projektantom oziroma med projektom arhitekture pa projektom za izdelavo, med projektom za pridobitev gradbenega dovoljenja, da so to ogromne napake že storjene v samem začetku. Tako naprimer zato ta kompleks zdaj že 7 večstanovanjskih blokov na Jurski cesti si nismo mogli predstavljati, da se bomo nahajali v taki betonski džungli, kjer je premalo zelenic, kjer še te se ne urejujejo in tako naprej. Kako bi vi kot arhitekt svetovali županom, kaj naj predloži občinskim svetom, ko sprejemajo te prostorsko-ureditvene načrte, da bo investitor, pozneje seveda investitor tako mora upoštevati deloma to, kar je zarisano oziroma predstavljeno, da bi to postala neka vrsta obveza, da mora arhitekt sodelovati pri urejanju mesta, pri urejanju neke krajine in tako naprej, da bi to bila kot neka obvezna, zakonska obveza. Kaj bi vi predlagali zakonodajalci, recimo vladi Republike Slovenije, kakšne zakone bi naj predlagala zboru, temu državnemu zboru, da bi tu nastal neki red in da bi se arhitekte bolj upoštevali, ker zdaj, kot vas jaz razumem, ste vi več ali manj morate sami ponujati ali pa dobro. Mislim vse splošno. Mislim tako kot arhitekta, da bi bil arhitekt nasploh bolj upoštevan. Veste, ker te napake so prevelike, da bi pozneje to popravljali. Točno to. Napake na koncu se plačajo na en ali pa drugi način. Spet, če je premalo zelenih površin, to na koncu plačujejo uporabniki tega. Zdaj, vsaka občina ima znotraj občine ali pa ima zunanje sodelavce nekega občinskega urbanista, ki je pristojen za preverjanje skladnosti projekta. Torej, če je objekt, ki ga je pripravil arhitekturni biro, prostorsko smiseln in dovoljen na tem območju. Torej, preverijo, ne vem, kako velika je gradbena parcela, kak je faktor pozidanosti, kakva mora biti streha, razmerja stranic, tako da to je zelo, kako ne rečem, ključni korak, ki mora iti projekt skozi njega, da pač sploh pride do gradbenega dovoljenja. Na kak način so OPN-ji pripravljeni, pisani, tu nekaj malega informacij imam. Ogromno je vključenih ljudi, od varstva narave do varstva specifičnih živali, do varstva za hrup, do, ne vem, za ceste, za ono, za tretjo. Urbanisti pride do predloga, tu bi imeli mi, ne vem, območje blokov, tu je območje hiš, tu je območje parka, tu je območje centralnih dejavnosti. Zadeve so splošno pripravljene, pol pa znotraj tega, ko investitor kupi parcelo, mora znotraj omejitev to postaviti. Marsikaj pa ni, bom rekel, napisano v nekih blokovskih naseljih, bi bil bistveno bolj vesel, če bi se dal poudarek na zelenih površinah, če se ne bi dala prednost avtomobilom,
ene razjezi, ko gledamo avtomobile, dajmo ga v zemljo, pa naj bo gori zelenica. Vem, to so vse neki stroški, ampak zelenje drevesa pomagajo pri hrupu same ceste, pomagajo pri ohlajanju temperature, pa tudi za dobro počutje so nujno potrebne. Tako da, kaki zakon formirati, jaz zelo težko rečem, se pa strinjam, da bi zadeva mogla biti napisana na ta način, da bi, bom rekel, prisilili, da je del projekta tudi ureditev okolice, da imamo zelene površine znotraj nekega kompleksa, zagotovljene in lahko na njih tudi računamo. Premali poudarek je na nekem rastju, na neki trajnostni pa zasnovi. Kaj se tiče pa specifičnih občinskih projektantov, arhitektov, to je že nekaj časa v govoru, da bi bilo smiselno, da bi bilo fajn. Spet zelo odvisno je, kdo je na koncu na tej poziciji. Zelo težko je, mislim, da neke splošne volitve bi mogle biti. Če na koncu spet je neka uradna oseba nastavljena tam, ko tudi ne vemo, če dela za skupno dobro ali ima za lastne interese. Tako da spet neke volitve bi mogle biti. Ampak kaj se tiče pa pomembnosti arhitekta v družbi, zdi se mi, da mogoče se malo premalo upošteva, še vedno mi razmišljamo zelo, se mi zdi, nesebično, ne za lastno dobro, ampak za vse nas. Absolutno imamo mi tudi neki plus od tega, ker tudi je naše okolje to. Jaz sem vesel, če lahko mi nekaj prenovimo, ker vem, da bom lepšo stvar gledal, ali pa vem, da jim služi. Tudi vem, zdaj ogromno nekih javnih površin ne služi nam kot uporabnikov javnih površin. Tako da ja, ne vem, tukaj imamo možnosti za napredek, kako pot zbrati, ne vem. Se pa strinjam, da bi lahko malo bolj razmišljali o dobrem počutju, o nekak pogledu v naravo, da je zelenje del projekta in tudi zakonsko predpisano in tudi del nekega nadzora, pa bi bilo smiselno. V projektu imate 20 dreves, morate imeti 20 tudi tu. To je to. Mislim, meni je bilo tudi zelo No, zanimivo. saj ta projekt ima tudi projekt za ureditev okolja. Samo kaj, ko v tem projektu piše, da se tam določeni pas zazeleni oziroma z avtohtonim drevjem in grmičevjem, kaj je to? Izvajalec oziroma investitor pa izvede samo travo, poseja travo in gotovo. Ja. Veste, to je skraj in ne dosežeš nič. Naše naselje zdaj bo imelo cirka 600-700 prebivalcev. To ni tako malo število. Seveda. In se drenjajo tam na enih igralnih, otroci, dobro, lahko nekdo reče, idite na poleno, pa tam, Ja. ampak v takem naselju bi se spodobilo vsaj neko igrišče, Seveda. vsaj ne par dreves, tu pa niti ene dreve ni, no. Vede, kaj je to? Ja. Res je to, Ja. moče povedano. Ja. Pa še nekaj sem mislil, zelo me veseli, da ste se izbrali kot diplomsko nalogo, če sem prav razumel, Ja. ta Meindlov-grad v Črncih, Tako. v občini Apače, ki sem midva smo jo ustanavljala kot občino Apače, ja, takrat. In je bil, ta Meindlov-grad je bil že nekdaj trn v peti. Ja. Ker so si ga podajali, koristili so ga kmetijski kombinat oziroma bolj natančno kmetijstvo Črnci, ki so pač delali tam, niso nič vlagali, to so zastonj dobili v upravljanje oziroma da so pač to zastonj uporabljali. Potem smo se mučili, svetniki, vem, ko je naenkrat postala ideja, da bi zgradili v neposredni bližini, pa se tudi je zgradilo, pokopališče za pse in krematorij za pse. Mi pa smo malo prej tisto cesto, ki vodi do Črnskega mostu, do Mure, ki povezuje Avstrijo z Slovenijo, smo rekli, to bo turistična pot. In smo imeli
velik, kako bi rekel, boj za takratnim županom, da ne bi pristal v podpis. Oziroma, na koncu so vseeno prevladalo mnenje, da so to tam zgradili. Ne? In če bi takrat bil vi kot arhitekt tam, bi sigurno vas vprašali, čujte, pa so to, pa je to, ste to spodobi, je to paše v to okolje ali ne. Zato mislim, da je tako pomembno, da se arhitekt vključi. Pa me zanima, a ste zdaj se sami vključili v obnovo tega gradu ali ste na povabilo župana prišli tja. In kako daleč je ta projekt za obnovo? Ker je bil ta grad prodan enemu zidarskemu podjetju, tisti leta in leta je to po propadu kombinata je to samevalo in propadalo. Pol ne vem, če je to občina kupila nazaj ali ne, oziroma kaj je sploh s tem gradom se zgodilo, ali je že obnovljen, ali zdaj bo obnovljen, ali kako? Grad ima ogromno zgodovine, pa tudi z mano ima že dolgo zgodbo. Jaz sem tehnično iz občine Apače, čeprav sem Anovčan, sem iz sosedne občine, čeprav hodil gor v šolo. Jaz sem hodil tudi v občini Apače, pač jaz sem se vozil mimo tega grada, bom rekel, na tedenski bazi, pa me je zelo motil. Zato sem šel do mentora na faksu, če lahko imam to za diplomsko. Ker se mi je zdelo, da če me že vložil trud, bom ga vložil v nekaj, kar lahko lokalnemu okolju nekaj naredim. Škoda spet nekega hipotetičnega projekta. Dajmo rešimo to. In tudi takrat sem se povezal z občino, da jih pravočasno vključim v neki razvoj ideje. To je bil vključen gospod Andrej Štajer, bom rekel, ogromno stvari smo šla skozi. Smo prišli do ideje, kaj bi tam moglo biti. Bom rekel, glavno, kaj objekt rabi, je funkcija. Če objekt ima funkcijo, bo zaživel, bo ostal pri življenju, se ga bo vzdrževalo. Če nima funkcije, propada. Vse smo videli stari klasik, ko nima funkcije, je objekt propadal. Zdaj, ko pa objekt ima funkcijo, se bo tudi investiralo v njega, da bo ostal pri življenju. Sam Majnov dvorec se je vmes ogromno krat prodal, denacionaliziral. Nekaj časa so ga lastniki kave Julius Majn, so bili zadnji lastniki tega gradu, tudi to je pač Majnov dvorec, čeprav se bolj uporablja grad Nekaj na F. Freudenau. Nekaj, ja. Freudenau, ja. Ne vem, da točno. Ja, drži. Skratka, že ta dvorec ima za moje pojme veliko problematiko onega silosa od prejšnje firme TMK Črnci. Silos ne more biti tam. Isto Petrol ne more biti tam. Za moje pojme bi dvorec mogel biti kot območje kulturne dediščine in na tem območju ni dovoljena ne pumpa, pa ne proizvodnja nečesa, ker to vse kazi. Pa ne pas hibridov. Ja, naprimer. Čeprav iskreno, jaz bi bil bolj vesel, če bi imelo to funkcijo, če bi se ohranilo objekt, namesto porušilo, ali pa da bi se rušil sam, da bi vsaj imel funkcijo. Mene ne moti. To bi bila tudi čudovita bolnica. Spet ne vem, koliko je smiselna, ker objekt je star, potrebuje ogromno vzdrževanja. Meni se zdi, da bi bolj služil lahko kot hotel, kot neka restauracija. Zdaj spet ne vem, koliko je to smiselno, zaradi same lokacije in pač... Je, Avstrijci so blizu. Tako. Tudi ta pot s kolesi je... Kolesarska pot, Tako. Tudi sama pozicija, ker vem, da Avstrija ima zelo lepo urejene kolesarske poti, Slovenija bi lahko tudi malo še probala jih dohiteti. Vseeno, zelo lepa lokacija, lahko bila urejena, povezana s tem. Samo lastništvo gradu mislim, da je ostalo, kot je že nekaj časa. Z občino smo v kontaktu, kaj bi dejansko naredili. Največja problematika je zdaj najti nekoga, ki bi v to investiral. Tu bi prenova bila izjemno draga. Zato nekdo rabi, neko poslovno idejo, kaj bi on s tem naredil, da bo dobilo neko funkcijo. Tako da, če se kdo spomni, če ima kdo kakšno idejo, lepo prosim, mi rišemo zastojn, pa samo pa, da bo tisto šlo naprej. Z veseljem. Ja.
No, zdaj, podobno, ker Apače je nekdaj spadalo pod občino Gornja Radgona in takrat smo imeli tudi problem z Radgonskim gradom. Gradovi pa spadajo že na nivo države, republike in je bil, takrat smo imeli srečo, da smo našli domačina, ki je delal v Švici, pa tudi vlagal v nepremičnine, da je prevzel obnovo tega Radgonskega gradu. In danes lahko si vsaki pogleda, kaj je nastalo iz tiste ruševine. Če glih je bil grad oddan v najem za 99 let, ga je ta investitor, ta Hercog, se piše, obnovil tako, da je občudovanje vreden. Tako da nekaj takega bi si predstavljali tudi lahko v apaški občini. Hkrati tudi me zanima, ker tam je tudi center se obnavlja, če imate kaj roke zraven tam pri... Trenutno ne sodelujemo tam. Tam knupleži izvajajo, ja? Tako. Glede samih gradov, dvorcev po Sloveniji, tu se mi zdi, da bi moglo iz strani države biti zadeva malo bolj v roke vzeta. Tako sem rekel, največji problem je, ker se objektom ne dodeli funkcija in tudi Zavod za kulturno dediščino je zelo tog glede obnov, prenov. Na koncu pa ravno zaradi tega, ker oni, želijo imeti zelo visok nivo obnove, se absolutno strinjam. S tem povečajo vrednost investicije, noben ne gre v investicijo, objekt pa propada. Tako da meni se zdi, da sistem, kot trenutno je za ohranitev kulturne dediščine, ne vem, če je prav nastavljen, pa rezultat na koncu še vedno so projekti, objekti, ki propadajo. No, tale grad, Gornja Radgona, je imel kar precej težav z spomeniškim varstvom. Tako. Ja. Ker je tudi sam povedal, da je želel nekaj po svoje, ampak so mu to vse zablokirali, ne morejo zaprositi za spomeniško varstvo, ki pa tudi ima svoje. Imajo svoje omejitve, svoje zahteve, spet absolutno razumem. Zgodovina objekta je ključnega pomena, se pa mi zdi, objekti, gradovi so se skozi leta dograjevali, spreminjali, so šli skozi evolucijo samega sebe, novi funkciji naproti, novemu nekako videzu naproti. Skratka, so se prilagodili, da so ostali aktualni. Zdaj pa na koncu ne pustijo neke prilagoditve objektom, čeprav je do zdaj bil to neki normalni red. Objekt se naj prilagodi uporabniku. Kljub temu, če je kulturna dediščina, ima roke na tem, absolutno morajo imeti roke na tem, če ne bo z tega nastalo skropocalo. Malo manj togo razmišljati, še vedno, point je, da objekt živi. Na koncu malo standarde spustiti, zato da bo zadeva pila vodo nekomu in bo lahko objekt prenovil. Zahvaljujemo se vam za malenkost, vse odgovore. Se podobno, mislim, zgodba se kaže za grad Hrastovec. To mene tudi zelo skrbi. Sicer oni so povabili, vem, da so bile, mislim, 3 idejne zasnove pripravljene strani študentov arhitekture, so bili tudi tukaj, so jo predstavili, ampak ravno tu je problem. Oni imajo neke ideje, želijo dati funkcijo, ker dejansko grad mora živeti, da je stalno neko dogajanje, da se obrača, da živi, da se ogreva in tako naprej. Potem pa prijemo tudi do finančnega, investicija bi zelo veliko stala, pa potem, da nekdo to upravlja tudi. Definitivno. Mislim, grad je zdaj zaenkrat še, koliko je še tistih stanovalcev, koliko je notri, ampak načrtujejo ga izprazniti, če se bo le dalo v roku leta, 2, potem pa, ko bo začelo to samevati, pa vemo, kaj potem, to pa taka veličina, ko je taka ogromna površina, bo pa res škoda. Zelo. Bo propadal. Zelo me skrbi, ker spet ne pravim, da je zdaj funkcija smiselna v ta objekt. Zdi se mi, da ni primerna. Mojem je ogromno neke vlage, ki jo je potrebno pregrevati, izsuševati. Tako da jaz mislim, da bi funkcija objekta mogla biti drugačna.
jo pa definitivno rabi. Objekt rabi obratni kapital, da se lahko vzdržuje, zato rabi funkcijo, ki jo družba rabi. Torej, imeti samo tam prostor za poroke, pa se noben ne bo šel tja poročiti, nam ne pomaga. Ja, to je dejansko na neki filozofiji funkcije, pa kaj dejansko grad omogoča, ko bi družba imela. Absolutno ima ogromno zgodovine. Kako se pa bo to zapakiralo, pa dejansko mene zelo skrbi. Takoj, ko zgubi funkcijo, zgubi vzdrževanje. Pa tudi življenjsko dobo. Tako. Ok, hvala lepa, Matjaž. Malenkost. Bilo mi je veselje in čast, upam, da bodo tudi gledalci, poslušalci navdušeni nad samimi odgovori, mogoče dobili kakšne ideje. Jaz se zahvaljujem tudi v bistvu na tem mestu Journalism Fund Europe, v bistvu zaradi tega lahko tudi z njihovo podporo lahko snimamo Outercast on the Move. V bistvu gre za projekt, kjer želimo za pop-up podcasti se približati ljudem, odpirati teme, ki so pereče, približati skupnosti, dati tudi možnost participacije, da lahko postavlja vprašanja tako preko digitalnih kanalov, tako tudi v živo. Naslednji podcast bo v decembru, takrat se bomo sprehodili mogoče tudi malo na tvoje področje, lahko rečem, ne, v bistvu naslov imamo, zakaj se vsaka sprememba prične najprej pri nas samih. V gostje bomo povabili Majo Fridov, psihologinjo. Poznam. Pa mislim, če se ne motim, da bomo dejansko ga posneli v prostorih Klaseka, bivšega Klaseka, sedaj... Poslovni center Outer. Tako. Ja, tudi smiselno ime za naš kraj. Tako, tam se locira Maja, tam ona posluje, pa mogoče še potem vidimo še spet eno stvar, ko si jo prej omenil, da zadeva je dejansko, mi vsi občani smo vedeli, stari Klasek je propadel, zdaj pa ima neko drugo funkcijo in je prav prijetno. Ja, edino problem imamo z imenom, ker se je zasidralo vsem nam v nekam hrbtenico. Klasek je klasek, ne vem. Ja, mislim, da tudi če omeniš komu poslovni center, ne gre Klasek. Kam, ja. Tako da, ok, to je to vse za danes. Hvala lepa za ogled, poslušanje. Veseli bomo komentarjev, všečkov, delitev, tako da hvala lepa za podporo.